Živjo, midva sva pa danes prišla vprašati, kako kipariti. Osnovni način je, da vzameš kipo, jo pregneteš, dobro, da je taka mehka, voljna, in potem iz nje poskusaš oblikovati kip. A rabimo talent za to, da naredimo lik? Predvsem malo talenta in veliko vaje. Pa znati moraš videti. Oči moraš znati uporabljati na poseben način. Iz katerih materialov pa lahko naredimo to nogo ali pa lobanjo? Kiparimo lahko z veliko materiali. Zlasti sedaj, v modernem času, so v resnici vsi materiali, tudi kiparski materiali. A iz železa in lesa lahko tudi naredimo kaj? Iz železa naredimo predvsem notranjo konstrukcijo za glinast kip. Iz lesa pa kip izrežemo ali izrezbarimo. A mi bomo danes delali iz gline? Tako je. Naredimo recimo kakšno žival. Lahko lobanjo? Lahko tudi lobanjo. Jo bomo kar približali. Evo. Takole. In pogledata, ko je narejena. Glavni del lobanje in pa obrazni del lobanje. Oči, nos, usta in brada. Zdaj bomo lahko uporabljali še tele modelirke. Vidite, to so take lesene palčke, so malo zbrušene in imajo na posebno obliko. Zvoli. Take imamo. No, evo, vidiš, je zelo prav pridejo. Pomagajo izdelati oblike, ki so okrogle, šilaste, votle in tako naprej. In najprej usta ali? Najprej pišeš sredino in potem bomo od te sredine izmerali, kje bodo oči, kje bo nos, kje bodo usta. Ko pa narisam sredino? Narisam sredino. Še tukaj sredino, tako bomo dobili, bom rekel. Tale točka bo tale kaka. To bo sredinsko, ne? In potem bomo levo in desno narisali oči. Super. No, kar oblikuj. Ja, tukaj moraš še malo spodi, kar že odreži glino. Počas gre. Moš močno udarati, zelo močno. Evo, poglej. Fajst udarati.